Čas, ko goduje sveti Martin, bi lahko rekli, je namenjen predvsem vinogradnikom, še posebej vinarjem. Ta praznik se je v Sloveniji predvsem praznoval na Štajerskem. Pri nas na Dolenjskem se je praznik nekako zgodil v družinskem krogu in takrat smo povabili vse tiste, ki so nam pomagali v vinogradih, okopati vinsko trto, obrezati, privezati, poškropiti. Ali pa, ja, na ta dan so velikokrat pogostili pastirje in jim tudi plačali dnina. Skratka, v tistih poganskih časih bi lahko rekli, je bil to zahvalni dan. Takrat, ko rečeš hvala tistemu, ki ti je pomagal preko vsega leta. V zadnjem času pa tudi pri nas na Martinovo povabimo prijatelje in se skupaj poveselimo. In tam, kjer prisegajo na to, da bi radi odprli svoje vinske gorice za kakšno turistično dogajanje, tam se lotijo praznovanja Martinovega tudi na drugačen način. In seveda, to gre mnogim v nos, predvsem takrat, kadar niso povabljeni zraven. Drugače pa, no ja, se izračilo pravi, da je bil to nekoč jesenski pust in da se je v tem času praznovalo tako našemljeno. In tega so se lotili naši posebneži v teh vinskih goricah in pripravili zabave, ja, pravo veseljačenje na drugačen način, ki ni povsem veselica. Takrat se povabi prijatelje, takrat se povabi znance in takrat se praznuje. No in tako so počeli v eni od naših vinskih goric. Spoštovani moške, ni več nobeni zadržko in so izpolnjeni vsi naravni pogoji, ti tudi Brusel in Sveta Cerkev želi mirne dni, da te bomo pili in se s tabo veselili tudi v Sveti Cerkvi v Bruslju. Dragi mošt, jaz Sveti Martin ti nocoj in tukaj želim čisti duh, da boš čist in prijazen, dober in miren kot tvoji starši in da ne boš imel grintovih otrok. Bodi vreden vinogradnika v kletarja v čast materi trti in svetemu Martinu. Razveseljuj moje slovenčke in pomagaj jim, da bodo lažje prenesli žalost in se veselili v trenutki sreče. Lahko primeš botra. In sedaj tukaj te krstim. V imenu matere trte Boga Bakusa, Martina, njegovega sina in duha, v katerem se mošt kuha. Martinovanje, praznovanje, ki me že dolgo časa spomni, da nisem tisti pravi Dolenjec, saj tudi svojega vinograda nimam. Sem ga imel pa, ja, kdo bi vedel, kako je prav? Kdo more soditi človeška pota? On sam. Vsak sam je svoje sreče kovač. Ampak je že tako na tem svetu, da moramo stopati po tej poti skupaj, pri delu, v vasi, na deželi. Tedaj so naša pota skupna. Niso težka, če bi vsaj enkrat na leto znali reči hvala.
Znati bi morali biti veseli, veseli zato, ker ima oni tisti tam drugačno, morda boljše vino kot mi. Da tisti tam zapoje na svoj način. Da oni tam... Ja, tedaj sem se spomnil štajerskih martinovanj, ko so eno od nastopajočih, kar je prinesla gosko, takratni obsodili za mučenje živali. To je bilo takrat, ko me je dr. Colnarič v Mariboru učil vinogradniških in vinarskih umetni. Takrat sem zavidal štajercem, ki so se znali zabavati za svoj in na svoj račun na trgu v Mariboru, Ptuju ali kakšnem večjem mestu. Velike veselice so to bile in trajale so ves teden. Kako pomemben je bil ta praznik, ta Martinov čas, vedo samo tisti, ki so tisti teden takrat vzeli dopust in se zabavali. Srečali so se s prijatelji, pomalicali s tistimi, ki so jih imeli radi in srečevali vse leto, zaplesali pa tudi zapeli skupaj. Zraven pa so razdrli kakšno smešno. Pri nas na Dolenjskem takih praznovanj ni bilo in to sem jim zavidal. Zavidal sem jim pripadnost deželi in tistemu, kar je za Štajerca najsvetejše, vinu. Na tej prireditvi pravijo, nisi smel manjkati. Pri nas na Dolenjskem pa za Martina skromen obet tistih, ki so trte okopavali, obrezovali, vezali, pleli, škropili, po domači morda. Ja, vino, če je bilo dobro, ga je pridelal gospodar, če pa je bilo slabo, je bilo krivo vreme. Vinska vsebina, vino, pa je bila namenjena kopačem, grablicam, žanicam. Za moč je bilo pri delu to naše vino in nič drugega. Ni bilo someljerjev, ni bilo degustatorjev in ni bilo, ki bi pisali. Je bilo pa trdo delo in kozarček kakšnega in takšnega, kakršnega so pridelali. In kaj, da razmišlja moj prijatelj? Rekel je takole, kar verjeti nisem mogel. Našemljeni naturščiki v vaški gostilni že nekoliko opiti, nič hudega sluteče goste morijo s puhlicami iz lokalnega okolja, v podsmeh starodavnega praznovanja zahvalnega dne. Krucefiks, kako mi je spodbodla, saj tla človek živi in živi za to vino. Pa še v visokonakladnem dnevniku so to napisali. Res, da so nekje sredi članka to veselje celo dovolili. Oni. Jaz pa vas vprašam, kdo pa ste, da sodite? Ste morda poklicani? Najbrž niste bili zraven povabljeni. Najbrž niste bili dovolj češčeni. Če ni po vaše, je za nič. Če niste vi rekli, tega ni. Da je le vam prav. Kako pa mislimo mi ostali, pa jo je pa vsem vseeno. Pa čeprav je bilo najprej etno, nato pa z leti kulturno. Veste, ne poslušajo vsi violine, ne razumejo vsi visokih pesmi. So pa te nastale iz naroda. Jesenski pust ali zahvalni dan je nastal med ljudmi in iz ljudi, po njihovi podobi. To bi moral zapisati tisti tvoj prijatelj, o katerem pišeš v tem dnevniku. To so ljudje. Navade pa se spreminjajo. Drugače bi bili še vedno na drevesih. Kako velika je razlika med kmečko preproščino in ljubljanskim konvencionalnim protokolom? Ja, enega, da človek od srca da, kar ima. In oni drugi,
je narejen iz sadov žuljastih rok preprostih ljudi. Meni pa je najlepše, ko razderajo naši ljudje tam v gadovi pekši kakšno na svoj račun. To naše martinovanje v naši gadovi peči vsako leto malo drugače, vendar preprosto, prisrčno. In ljudje radi pridejo, poslušajo, se smejo, če komu ni prav, pa lahko odide. Njihove misli, njihova filozofija. Oni nagovorijo, morda malo okorno in robato, vendar veliko resnice nikogar ne silijo, da jih posluša in ne trdijo, da je tako prav. In vi boste to lahko zapisali. In zapisali boste samo tisto, kar so ustvarili ti ljudje. Če ne bi, ne bi imeli kaj zapisati. Ja, v onim drugi pa so to, lahko bi rekel, počeli in začeli to vinsko praznovanje na drugačen način. No in poglejmo, kako. V Beli krajini pa nekoliko bolj strokovno začnejo to jesensko pripoved z ocenjevanjem mladih vin. No in poslušajmo, kako in kakšna so bila letos. No, letošnjo vino oziroma mošt je kar glede na situacijo, na vremenske prilike, kar dober. Mislim smo, da ne bo takšen, pa je vendar ima malo več kisline kot druga leta, dočim je kljub temu upamo, da bo ratel, ko bo zima še svoje naredila. Mi imamo belokrajinsko belo, imamo sauvignon, imamo chardonnay in muškat. Po navadi je kar v redu, kar dobra letna, tudi pod nebje je prilično dobro, tako da je ratalo. No pa mi povejte, zakaj ocenjujete nove vine? Ocenjevanje mladih vin je en velik plus za vsakega vinogradnika, zaradi tega, ko se pogruntajo, če slučajno ima vino kakšno bolezen, se da še odpraviti, pa tudi malo damo vinogradnike za svojo reklamo. Letos je bil izredno težak letnik, treba ga bo še donegovati, ampak probali ga bomo zrihtati. Ne? In kako ste letos pridelali? Skoraj enkrat manj kot lansko leto, ampak z soseda, z prijatelje, pa za mene ga bo. Hoznarjev, vas poznamo po vrhunskih vinih. Kako letos? Glede, tako bom jaz rekel. Vse je bilo res, da je bilo slaba in letna in dež in vsega je bilo preveč, bi rekel, letos drža. Ampak, če je človek in če je vsak kmet ali pa, kako bi rekel, vinogradnik, pripravljen, da bo vino, da bo grozdje dobro obdržal, da ga bo dobro špricil in tak naprej, se tudi ne pozna toliko. Ampak, lejte, letos je bilo tako leto in je bilo od 25 pa tudi do 30% manj kot pa vsako leto. Evo. Hoznarjev, vi ste poznani po poznih trgatevah. Kako z njimi? Ja, gledajte, jutro bomo trgali eno, sauvignon, bo pozna trgatev, zdaj bomo videli, če bo pa še kaj, bomo pa videli, kak bo in kaj bo se naredilo, ker ne more človek predvidevati, kaj bo vreme naredilo. Že celo leto smo ga gledali, pa še zdaj ga moramo. Ampak, gledajte, zdaj je bilo kar en mesec lepega vremena in je bilo kar vredi. Prinesel pa ste tudi mlado vino. To vino, ki sem ga zdaj prinesel, samo oceno pričakujem, da bo vredi, ne? Ker če ne bi bilo vredi, ga ne bi niti prinesel, ampak malo manj je, kislina so bile malo visoke, malo smo jih izbili, recimo. Zdaj bomo pa še videli, kak bo in kaj se, vino se še mošt je zdaj, to se še rihta in to je zdaj prva ocena temu mladimu vinu, ne? Včasih smo ga probali na Martinovo, vi pa že nekoliko bolj zgodaj. Zakaj? Ja, to je prva točka, ki jo ima vinogradnik, ki prinese svoje vino v oceno in da mu reče nekdo, ena strokovna komisija, pač ki je, ali je to dobro, ali ni to dobro. Sicer, zdaj se da še pomagati, se zaradi tega pa tudi prinesemo, da se da kaj pomagati, če je kaj slučajno narobe. Kaj pa vi menite, zakaj je potrebno ocenjevanje mladih vin? Ja, to pomeni, da odkrijemo še napake, ki se dajo odpraviti in zaščitimo vino, mlado vino, ki mora biti zdaj dobro zaščiteno. In za vas ta letnik? Slabši letnik, ki ga moramo hitro
prodati pa pozabiti. Ja, ampak kljub temu Belokranjcem ne manjka znanja, potrudili ste se in? Veliko je bilo dela v kleti s kislino in s kislino in predvsem pa s sladkorjem, ker je bilo treba dosladkati, ker je bila slab letnik. Ja, kaj pa vi menite o vrhunskih kvalitetah? Letos mora biti vina v glavnem povreta, ker je ni sladkorja naravnega in z dodajanjem ne dobimo prave kvalitete. Da bi bila to sortna vina, ampak bolj za Belokranjca. No pa mi vi povejte, kako je bilo letos z letošnjo trgatvijo. Ja, no ja, letošnja trgatev je bila dokaj slaba. Ne? Mislim, zato ki je bilo slabo vreme in je preveč je bilo mokro, ne bilo drža, pa ni, ono, ni dozorevalo, sladkorja ni bilo. Ne? Pa so pa nastajale tudi bolezni, ne? Različne. Ne? In je to, to je na trti se vse poznalo, na grozdje. Ne? In da, da. In gotove sorta je to precej prezadelo. Naprimer Rizling pa te ena druga ni, te druge je pa kar fajn prezadelo to. Pa nas pomnat je bila še ona gusenka, da škoda je naredila, ne? Da. Se vi morda spomnite tako grdega leta? Ne bi mogel, to tako leto pa res ne bom grdil. Mislim, da bi bil tak, sej so bila leta vse sorte, ampak če gremo popreče na ta leta, ko so bile zelo slabo leto, je bilo leto za gotove vinogradnike, ne? Tako, da. Se mogoče eni so prešli skus, kako so, ne? Da. Je bilo tudi, ki je tako, kisline je preveč, ne? In ga ne moreš zrihtati, ne? Zdaj sem ga tle prinesel, ampak ne vem, verjetno, jaz ga nisem kislino, nisem šel, da bi je zmanjšil, pa to sli, ne sem delal, no. Kako bo pa bo. Verjetno, vi niste bili navajeni ocenjevanja mladih vin, je to dobro? Ja. Ocenevanje mladih vin, jaz mislim, da to kar pomeni. Ljudi so se zelo skoncentrirali v temu, ne? Ki prej včasih to ni bilo, danes se pa vsak bori za to, da ponudi kozarc dobrega vina. Ne? Ni tako je bilo prej včas, ne? Pred 40 letih, ne pa nazaj 30 pa tako prej. Ne? Glede na to, da je veliko vprašanj, pa bi lahko rekel vam isto, kako letošnji letnik? Letošnji letnik je bilo, že na spomlad se je videlo, da bo manj nastavka, prvi pa so se te pojavile te gosence, ne? Nekaj smo obirali, nekaj smo zakasnili, tako da je bilo že itak malo manj. Ne? No pa lepa ta deževje in je sam letnik, recimo, jaz sem zelo zadovoljen, odvisno od sorte, ne? Recimo s Avignonom sem zelo zadovoljen, meni gnilo in sem ga kasneje trgo in je zelo dosegel 78 sladkorja, tudi Rizling je bil lep, drugač kraljevina, beli pinoji pa to je pa precej gnilo. Ne? In je tudi, pa, recimo 40% je sigurno meni. Ne? In kako v kleti? Nekaj večje kisline, jaz sem zdaj 4 sorte sem, imam še zdaj brez žvepla, imam na tem biološki razkis in žveplo in to kislina zelo dobro pada. Drugač, sama kvaliteta sladkorja je bilo manj, drugač pa mislim, da bo kar poprečen letnik po kvaliteti. No. No pa mi vi odgovorite, kaj je bilo letos najbolj pomembno? Jako važno je bilo kletarjenje pa trgatov, da ni bilo prehitra trgatov. Ne? Eni so zelo hitro ponoreli. Jaz sem trgal v bistvu, ko so žametko že potrgali, sem jaz trgal šele Sauvignon. Ne? In se je kar poznalo. Ne? Zgubilo je, če ni toliko sladkorja dobilo, je se kislino zgubilo. Ne? Tako da neki poprečen letnik bo. Aroma je dobra, mislim, da sem, jaz sem kar zadovoljen. No? Razen količine, količina pa... No, pa zaključimo še z vami. Ocenjevanje mladih vin. Ocenjevanje mladih vin, to je tista prva stvar, da ugotovimo napake. Če smo prav kletarili in ugotovimo kvaliteto letnika, tega tekočega, ne? Letos je bilo res posebno leto. Glede
glede obdelave vinograda čez celo leto in skroz od spomladi do jeseni do trgatve, skroz nekaj povprečnega. Mislim, vinogradu delam, kletarim in delam že skor 50 let. Kaj takega se ne spomnim. Če potegnemo črto, čez celo leto, še kar nekaj, bo sem ni pa tisto, mlado taka, lahka vina, sveža, z višjih kislinah, zdaj pa odvisno bo pa spet od samih kletarjev, kak se bojo znajdli, kak bojo znali tudi pol tisto kislino uravnovesiti, da se bo vjemalo, da bo kolik tuk prijeten letnik zapit. Zastarat pa apsolutno ne bo. Tisti, ki imajo sode polne in tisti so imeli veliko tistih, ki so jim pomagali preko leta. In prav zaradi tega so povabili vse na ta Martinov dan. Ja, in dragi škrici, če niste zdaj dojeli, da bo ta mladi fant zagotovo še krasno igral na harmoniko, da je to martinovanje pravzaprav veselje vseh doma, potem vam ne more nihče pomagati. In poglejmo, nekateri so vzeli blagoslov mošta, tako kot pravite, zares. Oživljajoče je vino za človeka, če ga zmirno pije. Kakšno življenje ima tisti, ki pogreša vino? Tudi to je bilo ljudem ustvarjeno v veselje. Radost srca in veselost je vino, če se v pravem času zmirno pije. Glavobol, grenkost in sramoto pripravi vino, ki se pije v prepiru in jezi. Pijanost je past za nespametnega, slavi moč in zadaja mnoge rane. Pri pojedini z vinom ne očitaj svojemu bližnjemu in ga ne preziraj v njegovem veselju. No, Martinovo je neka prelomnica, kjer se celoleten trud v vinograd in v kleti obrne v vino. In danes je ta trenutek, da z ljudmi, ki so nam pomagali skozi leto, probamo, kaj smo naredili. Martinovo je trenutek, kjer vinari, ko me čakamo ta dogodek, da vidimo delo skozi celo leto, kaj smo naredili v vinogradih in pa tudi v kleti. Povabimo lepo naše pomagače, tako rezače, kot tudi ljudi, ki nam pomagajo pri trgatvi in skupaj nazdravimo. Seveda je tu zelo pomembno, da je tudi vino blagosloveno, tako da bo vino dobro služilo potrošnikom našim in jim dajalo veselje in dobro voljo. Za nas pa je to ena pohvala, kaj smo naredili, in pa tudi zahvala naravi, kar nam je letos dala. Vemo, da je bilo letos leto bolj nenaklonjeno lahkemu delu v vinogradu, da je bilo treba veliko bolj delati kot običajno, da tudi pridelek ni bil ravno najboljši, ampak mi moramo biti veseli s tem, kar smo dobili, in to tudi smo. Vino, ki smo ga danes poskusili, kaže na eno tako prijetno, sadno,
sladico, cvetlico in vino kot takšen letnik bo enkratno za popiti, sigurno pa letošnji letnik ne bo puščal neke velike zgodovine, tako da ta vina se bodo več ali manj v tekočem letu popila. Mi kot vinari pa upamo že danes, da bo naslednje leto nam bolj naklonjeno, da bo več sončnih ur, da bo boljša kvaliteta in tudi več pridelka in da ne bo takšnih problemov, kot smo jih imeli leta že od začetka z gosenicami in skozi celo leto. Sigurno pa nobeno leto ni enako in lahko rečemo samo to, da drugo leto ne bo takšno kot letos. In kaj bi lahko rekel ob koncu? Ja, praznovanja znotraj te naše dežele so nekaj, kar se ne zgodi pogosto. Se pa zato lahko rečemo z občutkom prijateljstva, sreče, od srca. Prav zaradi tega so taka praznovanja še posebej veliko vredna. In vince mi teklo, major,